Iz svetega evangelija po Luku. Tisti čas je nekdo izmed farizejev prosil Jezusa, naj je z njim. Ko je stopil farizejevo hišo, je sedel za mizo. In glej, ko je neka žena, ki je bila v mestu grešnica, izvedela, da je v farizejevi hiši pri mizi, je prinesla alabastrino posodo dišavnega olja in vsa objokana od zadaj stopila k njegovim nogam, ter mu jih začela močiti s solzami. Brisala mu je noge z lasmi svoje glave, jih poljubljala in mazilila z oljem. Ko je to videl farizej, ki ga je povabil, je sam pri sebi dejal, ko bi bil ta prerok, bi vedel, kdo je ženska, ki se ga dotika in kakšna je. Vedel bi, da je grešnica. In Jezus mu je odgovoril: Simon, nekaj bi ti rad povedal. On pa mu je rekel: Učitelj, povej. Neki upnik je imel dva dolžnika. Eden mu je bil dolžan 500 denarjev, drugi pa 50. Ker nista mogla vrniti, je dolg obema odpustil. Kateri od njiju ga bo bolj ljubil? Simon je odgovoril: Mislim, da tisti, kateremu je več odpustil. On pa mu je rekel: Prav si presodil. In obrnil se je k ženi in rekel Simonu: Vidiš to ženo? Ko sem stopil v tvojo hišo, mi nisi ponudil vode za noge, ta pa mi je solzami zmočila noge in jih obrisala s svojimi lasmi. Poljubil me nisi. Ta pa ni nehala poljubljati noh, odkar sem prišel. Glave mi nisi mazili z oljem, ta pa mi je z dišavnim oljem mazilila noge. Zato ti povem, odpuščeni so njeni mnogi grehi, ker je močno ljubila. Komur pa se malo odpusti, malo ljubi. Njej pa je rekel: Odpuščeni so tvoji grehi. Tedaj so tisti, ki so bili z njim pri mizi, se začeli sami pri sebi govoriti: Kdo je ta, ki celo grehe odpušča? On pa je rekel ženi: Tvoja vera te je rešila, pojdi v miru. Potem je hodil od mesta do mesta in od vasi do vasi oznanjal in razglašal evangelijo o Božjem kraljestvu. Z njim so bili dvanajsteri in nekaj žena, ki jih je ozdravil hudih duhov in bolezni. Marija, imenovana Magdalena, iz katere je odšlo 7 hudih duhov, Ivana, žena Herodovega oskrbnika Husa, Suzana in veliko drugih, ki so jim stregle s svojim premoženjem. Poslušali smo evangelij iz Poluku. Lep prisrčen pozdrav vsem skupaj. V današnjem evangeliju, ki smo ga slišali, se kažeta dva pogleda na svet. Prvi je minimalen. Toliko naredim, kot je treba in se od mene pričakuje. Takšen tip človeka je ta farizej Simon. Ne smemo se slepiti, da sem takšen tip človeka sam, predvsem takrat, ko naredim glede vere in verskih obredov samo to, kar se od mene pričakuje. Včasih pa še tega ne. K maši sicer ne hodim, sem pa veren, preklinjam ne, kradem ne, sem pošten. To je ta prvi tip človeka. Drugi tip človeka, ki ga predstavlja današnji evangelij, pa naredi več. Mnogo več, kot se pričakuje od njega. Mnogo več, tako da skoraj postane nerazumljivo. Zakaj toliko? In takšen tip človeka predstavlja ta žena, ki je počastila Jezusa. In zraven je lep in tolažilen nauk, ki ga ob tej grešnici izrazi Jezus tudi nam. Kdor veliko ljubi, se mu veliko odpusti, in kdor malo ljubi, se mu malo odpusti. Iz tega ženinega primera, kako je ravnala,
lahko tudi spoznamo, kako Jezus dojema tisto pravo ljubezen. To je, je tista pozornost, ki pritegne ta velika predanost, ena ponižnost in izredna žrtev. Pravi evangelij, da je jokajoč stopila k Jezusovim nogam. Bil je jok skesanosti in trpljenja nad storjenimi grehi. Pa se za trenutek ustavimo ob tej misli. Torej, ta ljubezen in trpljenje. Kako sta ti dve besedi, kako znata biti blizu? Ljubiš več takrat, ko si pripravljen za drugega več darovati. Ni tako. Trpiš pa takrat, ko nekaj izgubiš. Bolj, ko si, na primer, cenil zdravje, prijatelje, pa jih izgubiš, bolj trpiš. Primer, kipar. Si bil kipar, si izgubil roko. Si bil glasbenik, pa si izgubil sluh. Si bil oče, mati, si izgubil svojega otroka, svojega življenjskega sopotnika. Kako je to trpljenje veliko ob tej izgubi? In potem, kako je čudna ta skupna povezava med trpljenjem in ljubeznijo. Ko gre v obeh primerih za neke vrste izgubo, odpoved sebi. Ampak razlika je v tem, da pri ljubezni veš, za koga in čemu je ta odpoved namenjena, pri trpljenju pa ne. In zato ostaje trpljenje skrivnost. So pa nekateri svetniki dali namen trpljenju preko žrtvovanja in ga tako na čudovit način nekako pretvarili v ljubezen. En primer. Nek fantek je imel zelo bolno sestrico in potrebovala je transfuzijo krvi in ker je imel bratec kri, ki bi popolnoma ustrezala, so mu rekli, če bi dal svojo kri za sestrico. In se potem bratec začel tresti, je bil ves napet, sčasoma pa se je umiril in je dejal, da bo dal kri. Vzeli so mu potem nekaj krvi in ko so končali, je fantek vprašal, bom sedaj takoj umrl? In potem so šele razumeli, da je fantek mislil ves čas postopka, da bo umrl namesto sestrice. Ampak ker jo je imel rad, je razumel, da tako mora biti. Tu vidimo tisto otroško, preprosto ljubezen, darovanja. In v tej luči sam Jezus pravi, da nihče nima večje ljubezni, kakor je ta, da kdo daje svoje življenje za svoje prijatelje. Pa se vrnimo še enkrat na začetek, kjer se je pokazala tista velika pozornost žene, grešnice do Jezusa. Kdor malo ljubi, se mu malo odpusti, kdor veliko ljubi, se mu veliko odpusti. Mogoče pa se bo ravno danes pokazala kakšna lepa prilika, ki bo pokazala, da znaš tudi ti veliko ljubiti v dejanju in bo po Jezusovem zagotovilu ti bo veliko odpuščeno. Splača se poskusiti.